Jaz ne verjamem v to, da otrok ne loči tega. Ne. Jaz verjamem v to, da, da je mogoče otrokova domišljija toliko močna, da jo ima za resnico. Ne. Tis bi mogel pol tam pred šolo počas, bi mogel že vedeti, kaj je njegov domišljijski svet. Ne. Eni otroci prej, eni kasneje. Zelo je to odvisno. Tudi koliko je ta njegov domišljijski svet močen. Kaj ga toliko vleče tam noter, ampak tam bi... Tam pred šolo bi pa je že mogel nekako ločiti te stvari.